tokrat v občinskem informatorju. Srečanje županov v predstavitvi projekta VGC plus srce Štajerske. Teden Karitas 2024 pod geslom Poti do srca. Na Muti pripravili so zvočenja, regijski tekmovalni tematski koncert pevskih zborov. V Svetem Andražu kmalu priži ključi, vaški odbori bodo ponovno tekmovali. Srečanje starejših občanov na Destrniku. Knjižnica Ivana Potrča Ptuj je dobila knjigomat Knjižni čebelnjak. Na Muti odigrali komedijo Moj ata socialistični kulak. Večer pesmi Plesen humorja na koreni znova navdušil. Lepo pozdravljeni. V Mariboru so minuli konec tedna predstavili projekt novega večgeneracijskega centra VGC plus srce Štajerske, ki deluje na več lokacijah. V Mariboru prav tako pa pokriva nekatere okoliške občine, no več pa v prispevku. V novi generaciji večgeneracijskih centrov je v Mariboru vodilno vlogo prevzel Center za pomoč na domu. Želimo dati družbi dodano vrednost. Jaz resnično verjamem, da je edina prihodnost v povezovanju, v sodelovanju. Povezali smo se ljudje, ki čutimo podobno, ki smo pripravljeni delati, ki smo pripravljeni družbi nekaj dati. Center je začel delovati pred dvema mesecema. Projekt je zasnovan nekako dvofazno, bi rekla. En del so različne delavnice, ki jih izvajamo na šestih lokacijah v Mariboru in tudi širše po okoliških občinah. Gre za delavnice športne, za športno, kulturno, kulinarično, socialno vsebino, ki so namenjene pač najrazličnejši populaciji, torej vsem nam. Potem pa je velik poudarek zadnje čase oziroma velika potreba bila prepoznana v okolju za individualno svetovanje. Tukaj urejajo najrazličnejše potrebe ljudi. Gre za postopek upokojevanja, pridobivanja različnih pravic iz socialnega področja, svetovanje glede vključitve v različne programe, možnosti pridobivanja različnih pomoči. Včasih pride kdo sam natisniti kako zadevo, ker pač doma nima, izpolniti kako obrazec, to je zadnje čase velika potreba, se naročiti k zdravniku, kar tudi vemo, da predvsem pri starejših je izjemen pač izziv. Pridejo pa tudi zgolj na kavico in pogovor, ki ga potrebujejo. Potrebno dati človeku možnost, priložnost, prostor, da mu stojiš ob strani, da si pravzaprav zna pomagati sam. Ta opora, ta podpora, na ta način lahko gradimo eno pozitivno skupnost, ki pa jo, jaz verjamem, da včasih, kakršni so, resnično potrebujemo. Ob tem dogodku so pripravili kratek kulturni program. V projektu sodelujejo še Andragoški zavod Maribor Ljudska univerza, storitveno-invalidsko podjetje Ozara in Toti DCA Maribor. Pokrivajo pa občine Maribor, Cerkvenjak, Hočeslivnica, Kungota, Miklavž na Dravskem polju, Pesnica in Starše. Zavedamo se pomembnosti tovrstnih projektov. Tako da jaz sem pripričan, da bo ta projekt zaživel in da bomo v naši manjši občini, rečemo v ruralni občini, zopet lahko obudili nekatere stvari, ki so se že dogajale, pa so žal zaradi različnih razlogov usahnile. Veliko starostnikov je samih, zato je prepričan, da bo projekt odlično sprejet. Projekt je na začetku, imeli smo dva konstruktivna sestanka, na katerih smo se dogovorili, kako bomo zadevo zastavili. In jaz sem pripričan, da se bo tako že v januarju zadeva organizirala in pričela delovati. Potem bom pa videl, jaz sem pripričan, da odziv bo. Projekt je podprl tudi mariborski župan. Zelo se zahvaljujem vsem deležnikom, tistih, ki pravzaprav vsakodnevno ne hodijo samo v službo, ampak opravljajo svoj poklicko poslanstvo, ki so se uspeli na nivoju mesta povezati. Hvala tudi ministrstvu, ki je naredilo tako dober razpis. Evropska unija in Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti za projekt prispevata nekaj manj kot 1,5 milijona evrov. V okviru tega projekta pa je bilo na javnem razpisu izbranih 16 večgeneracijskih centrov po državi. Teden Karitas 2024 bo potekal do nedelje 1. decembra pod geslom Poti do srca. To geslo pa simbolizira solidarnost, razumevanje in ljubezen. Po pomoč pogosto prihajajo družine in posamezniki, ki ne zmorejo opravnati osnovnih življenjskih stroškov, kot so najemnina, elektrika, voda in ogrevanje. Letos so na mariborski Karitas hrano pomagali že več kot 12 500 ljudem. In obravnavali smo 3 900 prošen, okrog 2 500 osebam se je pomagalo. 1700 prehranskih paketov smo razdelili, paketov z oblačili okrog 1000,
prošen za finančno pomoč, položnice, elektrika, ogrevanje, najemnina, da 550 prošen rešenih. Župnice Karita so razdelile skoraj 300 ton evropske hrane. Po besedah Branka Mačko je bilo letos v program Ljudska kuhinja Betlehem vključenih 84 posameznikov, ki so prejeli 15 945 toplih obrokov. Poudaril je, da se vse več ljudi sooča s psihičnimi stiskami. Zgodbe so boleče. Med njimi je tudi mamica samohranilka s tremi otroki, ki se bori za osnovno preživetje. Oče jih je zapustil, pustil dolgove, zaradi katerih jim grozi izguba doma. Kljub njeni delovni vnemi se ne zmore pokriti stroškov za najemnino in položnice. A to je le eden izmed primerov, s katerimi se srečujejo. Vsak prispevek, ne glede na višino, bo pomagal ohranjati upanje in omogočiti dostojno življenje tistim, ki so se znašli na dnu. Iz srca prosimo, pomagajte po svojih močeh. Teden Karitas 2024 bo potekal od ponedeljka 25. novembra do nedelje 1. decembra pod geslom Poti do srca. Dva dogodka sta ključna. Eno je romanje na Slomškovo Ponikvo, kjer pride od 1000 do 1500 prostovoljcev, in to bo v sredo 27. novembra. Ob 12. bo imel mašo predsednik Slovenske Karitas nadškof Alojzij Cvikl. Potem bodo šli prostovoljci na eno enolončnico v Celje in nadaljevali z obiskom generalke Klica dobrote. Gre predvsem za zahvalo več kot 10.000 prostovoljcem. Klic dobrote bo 27. novembra. Vabimo v dvorano Golovec, kjer bo tudi tokrat prisrčno z številnimi glasbenimi gosti, in prostovoljci bodo prek telefonov tudi letos zbirali darove in tudi prek spletne strani. Lani smo v času koncerta zbrali 178.000 evrov, do konca leta pa 595.000 evrov. Več o tednu Karitas in dobrodelnem koncertu pa lahko preberete na www.karitas.si. V dvorani Kinhofen na Muti so imeli regijski tematski koncert Od Celja do Koroške. Gre za sozvočja regijsko-tematskega tekmovanja pevskih zborov pod okriljem JSKD. Sodelujoči zbori so imeli izjemne nastope z odličnim petjem. Na regijskem tekmovanju pevskih zborov sozvočenja na Muti so se predstavili izbrani pevski zbori, ki delujejo od Celja do Koroške. Ki so bili predlagani na regijsko raven, pa še enkrat jih je, ko so poslali svoje programe, ko so se prijavili na sozvočenja, je pregledala komisija in jih seveda razvrstila, ali sploh lahko pridejo na današnjo prireditev ali ne. Gre sicer za ljubiteljske zbore, ki pa so se odlično pripravili na tekmovanje. Sozvočenja so tematski koncert, to se pravi, vsak zbor poje o različnih temah, vsak je določil si svojo temo in na tisto temo ima svoj koncertni program danes. Sodelovalo je pet zborov. Kolegijum Vokale Celje, moški pevski zbor Kralj Matjaž iz Avstrije, mešani pevski zbor Zvon iz Mute, ženski pevski zbor Dramlje in moški pevski zbor Vres iz Preval. Na letošnjih sozvočenjih so iskali nove ideje. Lep za okrožen program, lepo seveda izdelan, odpet, to, čim boljš, ker to se letos išče, pa predvsem pa ideje, ne da zbori samo pometejo po svojem programu in potem nastane neka zgodba, ampak da nekak iščemo neko idejo, kako je program zastavljen, kako je sestavljen, da poteka neka zgodba, ne samo da se odpoje, ampak da je tudi tematsko zaokrožen program. Pesmi so se morale med seboj torej povezovati in imeti rdečo nit. Sozvočanja pa potekajo po različnih regijah. Na Gorenjskem, na Srednjo Slovenijo, potem od Celja do Koroške je tukaj, potem je, mislim, da še Brežice in ta okoliš, v glavnem več regij slovenskih, in potem je skupni koncert v najboljših zborov, je pa potem v Filharmoniji na Svetovni dan zborovskega petja v decembru. Kjer bodo na to med vsemi, ki se bodo uvrstili tja, izbrali najboljše med najboljšimi. V občini Sveti Andraž v Slovenskih Goricah pa pripravljajo tradicionalno tekmovanje vaških odborov in občanov v ureditvi prazničnih luči. Vse več naselij namreč pripravlja praznične luči, ki bodo zasvetile v začetku decembra. Na podrobnosti pa v prispevku.
Vaški odbori v občini Sveti Andraž v Slovenskih Goricah vsako leto okrasijo svoja naselja in vabijo ljudi k ogledu prazničnih luči. Pri nas v bistvu je decembra zelo veselo, prižgajo se veliko luči. Posebnost je to, da občani oziroma vaščani in vaški odbori sami vse te luči postavijo, tako da zdaj je že to tradicionalno. Prižig bo potem 6. decembra. Na Miklavževo zvečer nekje po 6. uri. Tako bo kmalu na ogled več kilometrov prazničnih luči, ki pa jih ne bodo prižgali sočasno. Delajo vsi bistvo od Vitomarce, Drbetinci, tudi Hvaletinci in pa Slavšina imajo posebej prižige. V Hvaletincih bo 7. decembra, v Slavšine tine kasneje 14. decembra. Vsekakor si ogledajo luči drug od drugega, hkrati pa med seboj tudi tekmujejo, kdo bo imel lepše. Te lučke so nekako postale nek simbol in smo že kar poznani potem, tako da jaz vabim vse, da pridejo pogledati, tako da cel december se bo potem tudi seveda dogajalo razne praznične stojnice in ja, najbolj veselo bo pa seveda takrat, ko bojo lučke se prižgale. Zato vabijo najprej na Miklavževo 6. decembra ob 18. uri na ogled prvega prižiga luči, ko se bo tudi sicer še več dogajalo. V Volkmerjevem domu kulture se je minulo nedeljo odvilo tradicionalno srečanje starejših občine Destrnik, namenjeno vsem občanom rojenim do 31. decembra 1954. Dogodek, ki je postal stalnica v občini Destrnik, je letos postavil nov menik, saj je zabeležil rekordno število udeležencev. Povabili smo vse, ki so starejši nad 70 let. Letos je, mislim, da rekordna številka, okrog 140 se jih je odzvalo našem povabilo. Nekaj je tudi prvič in upam, da bo to tudi stalna praksa vseh tistih, ki seveda ustrezajo te letnice. Županja občine Destrnik je podarila, da je pomembno pokazati starejšim, da so dragocen del skupnosti. Starejšim seveda damo s tem tudi neko veljavo na njihovo pretečeno življenje, na njihov prispevek, tako v družini kot v lokalni skupnosti in ta dan je namenjen samo njim. Srečanje je potekalo v prijetnem in sproščenem vzdušju, ob dobri hrani, glasbi in druženju, ki je mnogim polepšalo dan. Mislim, da je to zadnji čas zelo popularno in za nas starejše pridemo skupaj, vidimo tudi, kako dela naša županja, ki je vse v redu in to je to. Mi smo zdaj že vabljeni na tretjo leto. Eno leto ali dve smo. Sem samo ni šoka, žena ni bila stara. Zdaj pa hodimo že 3 leta. Super je, da se združimo, ne? Da pridejo skupaj, pa eno leto spet. In v redu, da se malo ljudje vidijo, ne, ker celo leto hodi in ne hodijo okrog. Pa. Zelo lepo, da občina tako poskrbi za nas, starejše, ne. Pa se malo podružimo to s totimi starimi penzioniste, ne. Takšna srečanja pa niso le priložnost za druženje, temveč tudi za izmenjavo življenjskih zgodb, utrjevanje prijateljstv in ustvarjanje lepih spominov. Fajn, ker jaz sem hodila v šolo, to ne, Destrnik, in imam pričakovanje, da bom svoje sošolce po dolge cajti videla. In zelo fajn se mi zdi, da so nas povabili. Da se družiš, ne, pa malo vidiš, pa kako greš naprej cajt, ne, pa vse, ne. In da tako ne greš, kot zdravniki, pa doma se, pa kmeše. Treba pa čisto nič. Ja, pa delo, samo delo, delo. Boj se stari, boj delaš. Imam za svojo družino, ki je kuhan, pa tudi polno doma opravila. S možo smo lepo ova doma, na penzije. Jutro se stanemo, stroštek lama v kup. Psičko imamo, mačko imamo, vrt imam, z rožami se okvarjam. Pa dan mine, ko bi pihnil. Te smo pa stari naenkrat gratali. Pim, kako dolgo mi paše. Gledam Dobro jutro na televiziji. Pol pa kosilo, pa kaj se treba narediti vse, ne. Malo vrt, malo rože, okolica. Poleg kulturnega programa Dobre jedače so prejeli tudi darilce. Prejeli pa tudi skromno darilo, nekaj sladkega, nekaj medenega in vsak bo prejel tudi na prstni grb občine Destrnik. Im čestitam na njihovo pretečeno pot, naj bodo tako pogumni, naj se tako še naprej vključujejo v naše aktivnosti, v naše lokalne skupnosti. Mi kot občina pa se bomo trudili, da jim bomo to tudi zagotavljali. Nasmejani obrazi so bili dokaz, da so takšna srečanja izrednega pomena. Knjižnica Ivana Potrča Ptuj je slovesno odprla knjigomat, ki so mu nadeli ime knjižni čebelnjak.
Gorenjak. Ta zdaj omogoča prevzem rezerviranega gradiva, izposojo bralnih paketov, vračilo gradiva in tudi plačilo knjižnih storitev. No, podrobnosti pa v prispevku. V knjižnici Ivana Potrča Ptuj so se odločili za knjigomat, ker je veliko bralcev želelo vrniti knjige ali pa si jih sposoditi izven odpiralnega časa knjižnice. In to smo sedaj seveda uspeli z našim knjigomatom, knjižnim čebelnjakom uresničiti, ker je dostopen vse dni v leto 24 ur na dan. Nameščen je na zahodni strani knjižnične stavbe in omogoča prevzem rezerviranega gradiva, izposojo naprej pripravljenih bralnih paketov, vračilo knjižničnega gradiva, pa seveda tudi plačilo storitev. Delovanje knjigomata je zelo preprosto. Poskušali smo poiskati uporabniški vmesnik in algoritem takšen, da uporabnik zelo preprosto dostopa do knjigomata, kar pa je potrebno, se pravi uporabljajo ga lahko člani naše knjižnice, ki imajo med vpisnimi podatki zabeleženo naslov elektronske pošte in pa številko mobilnega telefona. Potem pristopijo k knjigomatu in uporabniški vmesnik jih vodi naprej. Sama investicija je stala okrog 30 tisoč evrov. Pokrili smo jo z sredstvi občin ustanoviteljic in pogodbenic, z lastnimi sredstvi in pa sredstvi 12 donatorjev. Odločili so se, da bo knjigomat imel zanimivo, dinamično, barvito podobo. Rekli smo, dajmo nekaj atraktivnega narediti, da bo tudi sama zunanja podoba privabila uporabnike, tako odrasle kot tudi najmlajše in to nam je odlično uspelo. Ideja je vzniknila med našimi sodelavci, da je knjigomat postane knjižni čebelnjak, da čebela simbolizira potovanje knjig do uporabnikov, da ljudje pridejo po knjige, jih odnesejo domov in si nabirajo znanje, tako kot čebele nabirajo med. Knjižni čebelnjak je tako prava naprava prihodnosti, ki se prilagaja uporabnikom. Knjižnice so ena zagotovo takih, kjer je to še toliko bolj pomembno. In danes mi je bilo všeč, nekdo je dejal, fino je, da digitaliziramo to, da lahko v bistvu beremo fizične knjige, kadarkoli se nam zahoče in dejansko ta naprava k temu pomaga. To je trend v knjižnicah, torej digitalizacija, 24/7 poslovanje in takšni čebelnjaki oziroma knjigomati, ko je tukaj za nami, so definitivno ena pot k temu, da to knjižnice dosežejo. Tak knjigomat sicer ni prvi, velja pa za najbolj atraktivnega, obenem pa nudi največ. Dejstvo pa je, da je trenutno to najbolj izpopolnjen, zato ker ima tudi plačevanje zamudnin integrirano v ta knjigomat in pa oboje tako izposojo kot vračanje. Kar bi še posebej izpostavil pa je jemanje paketov predpripravljenih, to pa je bila ideja knjižnice Ptuj in ravno s takimi idejami v bistvu mi naše izdelke lahko tudi izpopolnjujemo in seveda na koncu imajo vsi nekaj od tega. Programska rešitev je bila že zasnovana, ker so skupaj s knjižnico želeli narediti nekaj dovršenega, posebnega, je izvedba trajala nekaj mesecev. V dvorani Kinhofer na Muti so člani kulturno-umetniškega društva Stane Sever iz Ribnice na Pohorju uprizorili komedijo Toneta Partliča Moj ata socialistični kulak. Skupina je svoje delo opravila odlično in pošteno nasmejala občinstvo. Pri komediji Moj ata socialistični kulak, ki jo je kulturno-umetniško društvo Stane Sever iz Ribnice na Pohorju odigralo na Muti, je bil režiser in v vlogi Maleka Jože Zapečnik. Ko se vrne vesel domov, da pride spet med svojo družino in to. Prebrisam tudi, tako da zna s politiki delati, tako da ga niso zaprli, da je lahko ostal doma naprej. Dejal je, da je komedija, katere avtor je Tone Partlič, razgibana. Dosti je tudi, da se lahko nasmejimo, malo pa tudi, to je pač taka črna komedija, bolj tudi skor bi lahko rekel. Ampak vseeno, smeh je pa tisti ta glavni, ne? Ja, je tudi. Nekaj je tega tudi, ker imamo bolj na rečju, nekaj tudi, a ne, tak tisti, kjer smo bolj navadni, kjer so pa bolj višjega ranga, tisti pa lepši se naše, pa lepši govorijo. Mama Mimika Malek je bila Marija Grubelnik. Mimika je samo delavna, skrbi za otroke, dela na njivi, prinese kruh pa mleko otrokom. Tako je njeno življenje. Čaka na moža, ker je v vojski. Pol je vse presrečna, ko se mož vrne, spet zaživijo. Pol že tisti vanč naredino zdraho. Kaj si pa Mimika misli ob vsem tem, ko se tako dogaja? Razmišlja. Ne more včasih spati. Pol same laži pridejo na dan. Še to se razburja, pa... Pol pa minja vse, pa se spet pobotamo, pa smo srečni.
Pomemben je tudi Vanč, ki v odsotnosti malega skrbi za njegove in želi Mimiko prepričati v marsikaj. Vanč je en tak naivni, vaški, breko, tak vaški človek. Pač, ane pač verjame v tisto, ko smo tam povedli, a ne. Žal, bil je zelo dober, vse je dobro delo, v dobro pil, brit, ampak na koncu so prišli tisti iz Ljubljane, neki budale, ko so ga pol obsodili in so ga zaprli. Malek in Mimika imata poleg sina Tinčka, ki je pesnik, še hčerko Olgico, ki na očetovo željo postane Volga. Zdaj, Volga, moja Olgica, zdaj ne bo tudi Volga, ampak Volga, umilna ruče. Olgica razmišlja popolnoma politično, tako kot pač ji razlagajo v mladinskem aktivu, ker so vsi s politiko natempirani in ne vidijo dva koraka naprej, samo tisto eno in edino pot. In potem, ko je doma malo tak povedo, je kar razočarana. Ne? In ko še ji fant obrne hrbet, ker pač je s politiko šel na drugo stran, pa je kriza. In v tej komediji se res najde vse. Krizo, veselje, srečo, žalost, napetost, laži, iskanje resnice ob vsem prikazu takratnega stanja, v katerem so se ljudje postavljali na različne strani. Večer plesa, pesmi in humorja pripravljajo na Koreni že vrsto let. Da se bodo obiskovalci zabavali, se zbere več društev in skupin, ki skupaj pripravijo zanimivo prireditev. No tudi letos je bilo tako. Poglejmo. Tradicija priprave večera pesmi, plesa in humorja na Koreni je dolgoletna. In na zadnje, ko smo društvo obnovili leta 2009, smo tudi začeli s tem, da smo rekli, bomo pripravljali en taki tradicionalni večer, kjer bomo k sodelovanju povabili tudi različna društva občine Duplek in bomo pač poskrbeli za to, da se ljudje podružimo in malo nasmejimo, zaplešemo, zapojemo in nekako naredili en takšen uvod v novo leto. Sami so pripravili na odru del njihove nove predstave. Naslov nove igre, ki jo pripravljamo, je Na kmetih. Zelo zanimiva zadeva, v bistvu za moje pojme zelo aktualna. Gre za to, da je malo kriminalka, malo je preprodaje orožja, malo je kmečke logike in zapletov in vseh viš. Skupaj z ostalimi so tako poskrbeli za sproščen večer. Imeli so kar 18 različnih točk. Kot pesem seveda se odzovejo skupine, kot glasbene skupine, ki so v občini Duplek in pa se tudi kot pevske skupine, ne? Zdaj kot ples, tu se zovejo večinoma torej, folklorne skupine, ne? Imamo tudi mladinsko sekcijo v Koreni, to sta dve enote, imamo starejše folkloriste in pa seveda humor. Tu imamo eno skečarsko skupino iz medgeneracijskega društva v Dupleko in pa seveda kot v komornimi vložki, torej nastopamo torej kot gledališko društvo Vurbek tudi mi. Brez enega najbolj priljubljenih inštrumentov harmonike ni šlo. Jaz osebno sem začela igrati harmoniko pri 7 letih, tudi vsi, ki smo v ta večjem orkestru, smo začeli v svojih zelo mladih letih. Se mi zdi, da je to neka taka stvar, ki v otroku prebudi neko strast do glasbe, pa do kulture naše, pa nasploh, tako da je ful lepo vije, da se tudi današnja mladina še spominja starejših glas, pa starejših zvrsti glasbe. To društvo je bilo že 7. na tem večeru. Zelo lepo je priti v našo občino, v naš rodni kraj, kjer nas vsi ljudje poznajo, vsi so nas vedno zelo veseli, da popestrimo večer še malo bolj, tako da je res fajn priti, res je dobra družba, dobro vzdušje, tako da. Tako so menili tudi obiskovalci. Ker je to zelo veselo. Že verjetno tradicionalno prihajate? Tako, tradicionalno, ker na poved pa imamo ene čakinja. A kaj vam je vedno najbolj všeč? Celi program. Ples, humor, en del igre doigrali, zanimivo, še pa še. Zato, ker je veselo. Druženje pa tak naprej. Malo dele se veselimo. In tako so menili vsi, tudi tisti, ki so prišli nastopati, v duhu stare, znane misli, da je najboljša dobra volja in da te ni nikoli preveč.
To je za danes v oddaji občinski informator vse, poglejmo pa še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Jutri, v torek, 26. novembra, bo v Majšperku potekal božični bazar, imenovan Diši po praznikih. Ta se bo odvil v telovadnici osnovne šole Majšperk. V sredo ob 17.30 pa bo v telovadnici osnovne šole Vuzenica potekal prav tako božično novoletni bazar. Sicer pa aktualno dogajanje spremljate na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep preostanek tega ponedeljkovega večera in nasvidenje.